Evropska unija se lahko nekaterim učencem zdi dolgočasna tema zaradi svoje zapletenosti in občutka, da je odmaknjena od njihovega življenja. Vendar se je treba zavedati, da Evropska skupnost pomembno vpliva na življenje ljudi, ki živijo v njenih državah članicah. Razumevanje njenega delovanja je bistveno za sodelovanje v demokratičnih procesih, ki jih Evropska unija omogoča. Eden od načinov, kako učenje v Evropski uniji narediti bolj zanimivo, je uporaba pristopa izkustvenega učenja. Kako EU približati učencem? Kako lahko pri tem pomaga pristop izkustvenega učenja? Včasih se zdi, da učenci težje razumejo delovanje in vpliv Evropske unije. Zato obstajajo nekateri razlogi, med katerimi so večkrat omenjeni birokratski ali tehnični jezik, ki se uporabljajo v razpravah in dokumentih Evropske unije. Potem so tu še zapleteno strukture Evropske unije in njenih institucij ter postopkov. Prav tako se večkrat omenja tudi občutek oddaljenosti odločevalcev na EU ravni od navadnih ljudi. To so izzivi, ki se jih mora zavedati in nasloviti vsak, ki poučuje o Evropski uniji. Eden od načinov, kako narediti učenje o Evropski uniji bolj zanimivo, je uporaba pristopa izkustvenega učenja. Ta pristop lahko učencem pomaga pri bolj praktičnem in smiselnem spoznavanju Evropske unije, simuliranjem postopkov odločanja, analizo primerov iz resničnega sveta in tudi sodelovanjem pri reševanju konkretnih problemov. Prek izkustvenega učenja lahko povežemo Evropsko unijo z aktualnimi dogodki in vprašanji, ki so pomembni za življenje učencev. Učenci lahko na primer analizirajo vpliv politike Evropske unije na vprašanja, kot so podnebne spremembe, migracije in gospodarska neenakost. Če EU povežemo z vprašanji, ki učence zanimajo, je večja verjetnost, da se bodo zanimali za učni proces in se vanj vključili. Izkustveno učenje je praktičen in poglobljen pristop k učenju, ki poudarja aktivno sodelovanje in razmišljanje. Je lahko učinkovit način poučevanja o Evropski uniji, saj učence spodbuja, da se smiselno ukvarjajo s predmetom in naučeno uporabijo v resničnih situacijah. Tukaj je nekaj načinov poučevanja o Evropski uniji prek izkustvenega učenja. Pri teh dejavnostih lahko učenci izkusijo, kako delujejo institucije Evropske unije in se države članice med seboj dogovarjajo. Obstajajo tudi družabne igre, ki prikažejo različne vidike delovanja Evropske unije. Dostopne so na spletni strani Evropske unije. Obisk institucij Evropske unije, kot je Evropski parlament, lahko učencem omogoči, da si iz prve roke ogledajo, kako Evropska unija deluje in kakšne so njene prednostne naloge. Učenci lahko obiščejo tudi kakšno izmed držav članic in si ogledajo, kako se politike Evropske unije uresničujejo drugod. Preučevanje primerov politik EU in njihovega učinka iz resničnostnega sveta lahko učencem pomaga razumeti zapletenost odločanja v Evropski uniji in izzive izvajanja politik v več državah članicah. Pri tem pristopu se učencem predstavi problem ali scenarij iz resničnega sveta in se jih izzove ali spodbudi, da najdejo rešitve. Učenci lahko na primer dobijo nalogo, da pripravijo načrt za reševanje določenega okoljskega vprašanja, ki vpliva na več držav članic. Delo na skupinskih projektih, kot je priprava predloga za projekt, ki ga financira Evropska unija, lahko učencem pomaga pri razvijanju veščin timskega dela in komunikacije ter uporabi znanja o EU. Bistveno je torej, da učencem Evropsko unijo predstavimo v luči njene relevantnosti v njihovem vsakdanjem življenju. Predvsem pa je ključnega pomena, da do tega spoznanja pridejo sami in da pridobijo uvid, kako nove pridobljene izkušnje in znanja učinkujejo na njihova življenja. Kako to dosežemo v učilnicah oziroma v okviru izobraževalnega procesa? Čim bolj skušamo izhajati iz neevropocentrične perspektive, predstaviti tudi neke drugačne, neznane, mogoče prezrte poglede na svet.
Hkrati pa se zavedamo, da so mlade generacije tega časa v resnici že globalne državljanke in globalni državljani in to naravnanost je treba spodbujati in gojiti naprej. Le s povezovanjem in zavedanjem soodgovornosti do sveta, v katerem živimo, bomo namreč lahko kos izzivom, ki so pred nami kot človeštvo. Torej, ne smemo ločeno in izolirano gledati mogoče na Slovenijo ali EU, ampak se fokusirati na globalno skupnost. O tematikah EU dijaki sprva ne radi govorijo ali razpravljajo, ker menijo, da se to njih pravzaprav ne tiče in jih zanimajo druge stvari. Ampak potem, če znaš stvari obrniti na tak način, da ugotovijo, da se to lahko dotika njihovega življenja in vpliva na njih, potem postane stvar drugačna in takrat večina dijakov izrazi vsaj nekaj interesa za to, da se s tem ukvarjajo, tudi pri pouku. Najmanj so jim všeč v resnici stvari, ki so povezane s politiko, torej s procesi, na kakšen način prihaja do odločanja, ampak samo do točke, ko ugotovijo, da ta stvar lahko postane zanimiva, če so oni tisti, ki lahko vplivajo na ta proces. Torej, v primerih, ko mi z didaktičnimi pristopi njim damo možnost, da sami začnejo ustvarjati procese za spreminjanje okoliščin, v katerih mladi živijo, postane tudi ta stvar zanimiva ali celo bolj zanimiva kot vse ostalo. Z izkustvenim učenjem skušamo predvsem, kot rečeno, povezovati lokalno z globalnim. Se pravi, približati neke abstraktne pojme z osebno izkušnjo. Kako sem jaz povezan s svetom? Kako je EU preko mene povezana s svetom? Kako njeno delovanje vpliva mogoče na različne skupnosti tu ali pa na drugem koncu sveta? Kako se EU vede pri naslavljanju določenih globalnih izzivov, ki se tičejo mene? Kaj recimo potrebujemo na eni strani za popravo nekih zgodovinskih krivic, pa na drugi strani za doseganje pozitivnih družbenih sprememb v prihodnosti? Pri poučevanju o zadevah EU, če gre za reden pouk, je seveda potrebno nekaj stvari razložiti, sploh v primerih, ko dijaki še nimajo kakšnih predznanj, običajno se to pač preveri. Potem v naslednji fazi, pa še posebej pri aktivnem državljanstvu, je pa najbolj pomembno, da res dijakom damo možnost, da sami aktivno ustvarjajo učne ure in se ukvarjajo s poznavanjem teh vsebin, da dobijo vpogled v to, na kakšen način Evropska unija deluje, je najbolje, da jim damo možnost, da sami, recimo skozi igro, vlog, preizkusijo, kako poteka ta proces, s katerim se Evropska unija gradi in spreminja. Razumevanje Evropske unije, kot si ga učitelji predstavljamo pri pouku, naj bi bilo tako, da bi na koncu vsi dijaki vedeli, kaj je Evropska unija, kakšne so njene strukture, ampak jasno je, da del dijakov tega pač ne osvoji za trajno. Ampak marsikdo pa skozi te vsebine, ki jih ponujamo, pridobi toliko izkušenj, da želi potem zvedeti več in se celo vključiti. Nekateri dijaki se potem vključijo v institucije Evropske unije, se zaposlijo tam, gredo v Strasbourg, Bruselj, drugi se zavedajo tega, da so lahko ta sredstva, ki jih Evropska unija ponuja, dobra osnova za to, da oni nekje začnejo v Sloveniji z določenimi projekti, nekateri se pa samo zavedajo tega pomena. Torej, hočem reči, da večina vseeno razume, da Evropska unija za njih je nekaj, kar je pomembnega. Tudi če vsega takrat v tistem času dobro ne razumejo, ampak potem to pač sami usvojijo kasneje. Mladi s tovrstnimi izkustvenimi pristopi pridobijo predvsem celovito razumevanje globalnih vprašanj, kultur in perspektiv, razvijajo spoštovanje različnosti, empatijo do drugih in neko globalno miselnost, ki jim omogoča, da se v tem večkulturnem in tudi hitro spremenjujočem se svetu orientirajo z neke vrste oziroma določeno mero občutljivosti in spoštljivosti. Dolgotrajne izkušnje je težko meriti. Kot učitelj nimaš stika potem kasneje z vsemi dijaki, ampak s tistimi, ki so najbolj aktivni. Pa lahko na podlagi izkušenj povem, da se marsikdo je zaposlil v inštitucijah Evropske unije, pridobil možnost pripravništva, se je odločil zaradi tega, kar je spoznal v Evropski uniji za Erasmus plus programe, odšel na izmenjave in na tak način potem res s tem izkoristil vse, kar Evropska unija ponuja in hkrati na tak način tudi vsem v svojem okolju pokazal, da Evropska unija je nekaj, kar konkretno lahko pomaga njemu in s tem tudi celotni družbi.